Tale kavica je pa več kot nujna danes, ker je bila res kratka noč, ampak nad zato danes je nedelja in povejte mi, a še kdo od vas preživi ogromno časa v avtu? Jaz moram reči, da sem res vesel, da sem v zadnjih letih odkril podcaste, da mi krajšajo te dolgočasne poti po avtocesti. In lih te podcasti so me pripeljali do današnjega sodelovanja. Zdaj, tisti, ki še ne poznate, F1 fanati, ki imajo v Sloveniji podcast o Formuli 1, in ker sem tudi sam rad, kar velik fan Formule 1 v te Netflix seriji, tako da zdaj me lahko napadate zaradi tega, ampak nad zato. Danes skupaj z F1 fanatiki organiziramo eno tako mini druženje, car meet in pa karting dirko v karting centru v Kranju. In v bistvu, jaz imam že vse pripravljen, čakam samo še Žana, da pride, da greva skupaj. In danes se vzamem s sabo. Zdaj, od F1 fanatikov jaz poznam samo Domna, z Domnom sem v bistvu bila že sošolca, pa sva kolega že dolg časa. Se pa veselim, da spoznam še Lukata pa Žigata, pa obenem tudi vse ostale, ki bojo prišli, ker je kar nekaj novih ljudi, ki jih bomo danes spoznali, tako da zdaj pa gremo do Kranja in se vidimo tam. Zdaj, ne vem, koliko se me bo kaj slišal, ker tam noter že vozijo, ampak evo, Žano sta prispela v garažno hišo. Zdaj bova malo polepla tele markacije okrog, da bodo ljudje najdel in pa evo, Kunda je tamle že pripravljen, tako da se veselim, da se tudi ostali začnejo pojavljati. Domen že pridno zlaga našo sponzorsko pijačo. Laško se je odločil, da podpre tale naš event, tako da evo, in takole zgleda tudi tale sobica. Tako da tlele noter bo potekalo vso to druženje. Meni je ful všeč, ki v tem karting centru lepo poskrbijo tudi za te prostore pred samim dirkališčem oziroma pred progo, da vse skup res lepo zgleda in se res počutiš, kot da si tako na enem pravem takem mini dirkališču. Domen, povej mi, kakšni so prvi občutki pri organizaciji tazga eventa? No, da bo kar fajn, ne. Sicer je malo hektično z zadnjega momenta, ampak koliko folk pride z meni super. Lej, jaz mislim, da za prvič bomo kar v redu, a ne? Zdaj, tle je sicer ful temno, ampak evo, nekaj avtov res lepih se je nabral, ampak še bolj pomembno, ta prava družba je prišla zdaj na karting dirko. Par treningov so že odvozili nekateri, ki jih malo skrbi njihov čas. Ostali se bojo pa zdaj počas pripravili na kvalifikacije. In da vidimo pa, kdo bo danes najhitrejši. Seveda, to ne bo zdaj nobena profi dirka, nič tazga, pač eno fajn druženje. Bistvo je, da se imamo fajn, da se podružimo. Kaj pa vi gledate? MotoGP se dogaja. Na pravi feni. Ej, kakšni so občutki pred štartom? So mi potrudili, ne? Kakšni so občutki pred štartom? A ste pripravljen? Jaz sem ready, sem jaz snel. Wow, evo. A ste ready? Evo, zdaj pa je čas za prvo kvalifikacijsko skupino. Fante smo nabrali na kup, tako da zdaj pa da vidimo, kakšni časi se bojo postavljali. Že prej na treningih so bili vsi zelo dobri, tako da jaz se veselim, da vidim, kako bo šlo tole naprej. Evo, današnji dirkalniki so pripravljeni. Proga tudi lepa, pa da vidimo. Dome, da si kaj žalosten, ker danes ne boš dirkal. Ne, zaradi tega, ker vem, da me par prehitel. Kar je ne par bi najo prehitel, definitivno. Čeprav, Dome je res hiter, to je treba povejati. Ampak tudi fajn je, da se prvič preizkusil eni taki vlogi organizatorjev in da malo tudi zbirava pike za naprej, da vidimo, kako bo šlo še kdaj. Drugač, kdo je tvoj favorit, kdo misliš, da bo? Kaj kvalifikacije? Ne vem. Jaz bi rekel, da je Michel kar hiter, pa tudi prednost domače proge, tako da... Jaz navijam za Katjo, zaradi tega, da bo prebitrila. No, evo, lehko, bomo videli, držimo pesti za vse. Prva grupa je odvozila kvalifikacije, zdaj je takoj na vrsti še druga, da potem vidimo, kakšen bo vrstni red za dirko.
Evo, Žan je pa danes najmlajši dirkač. A si pripravljen? Frišne izjave? Kako je šlo? Na dirki se vse odloča, a ne? Kako je šlo? GoPro te je oviral, ne, na prsih. Zato ne vozva. Zato ne vozva, bravo Katja. Luka, povej mi. Kakšna je proga? A kaj dežuje? To je dober znak. Kakšni so občutki? A je bil sam tvoj kart tako dober ali pač je to to? Bravo, bravo, vsaka čast, aj, srečno na dirki. Luka, kakšna je taktika? Začel bomo žrebat karte, tako da pridite sem. Zdaj, če čez tizre cifre ne bo pa v zadnji zaparkirana, veste, pač greste enkrat kart naprej, ampak saj tok, da je saj malo fair. Sam ne, ne, veste. To je to. Cel dan je vodil do tega, da se zdaj zgodi še dirka. Vso srečo vsem skupaj, pa naj zmaga najboljši. Medtem, ko oni dirkajo, pa mi že pripravljamo prigrizke. Projekt Burger se je izkazal, tako da bojo vsi dobro jedali, ne Domen? Kako je bilo? Kar na nož, na nož. Hvala, da ste odprli tajni dogodek, da ste se v bistvu odzvali od nič nište bilo, ki ste. Ja, da sem presenečen, ampak sem sploh videl tudi, da gre za naš prvi tak skupaj teren. Ful lepo videl, da se vas je to odzvali, tako da je res pa super, ste bili res. Gracias.